Z letošnjim rebalansom v bistvu ugotavljamo stanje, ki se je vleklo že kar celo tekoče leto. Na koncu je ta številka, ki je nekako zmanjkala ali pa je nižja na prihodkovni strani od planiranih prihodkov 644 tisoč evrov in seveda na zakonsko določenih obveznostih se ni smelo oziroma se ne sme varčevati. V majhnem deležu se celo ta sredstva porasla. Tako smo bili prisiljeni določene investicije v finančnem smislu prenesti v leto 2010, kjer pa računamo, da bomo še pri pripravi proračuna uspeli zgladiti določene nejasnosti, tako da bomo kljub vsemu nekako uspeli zadostiti željam ali pa bolje rečeno potrebam vsem občankam in občanom te občine. V tem trenutku še pravzaprav ni odpadla, ampak predvidevamo zadolževanje v tem trenutku v višini približno 1,2 milijona evrov, kar je še vedno v skladu z zakonsko določenim limitom. Predvsem pa čisto vse investicije smo vezali bodisi na pridobitev sredstev Evropske unije ali državnega proračuna oziroma v večjem delu gre za investicije na področju cestne infrastrukture, kjer pa zopet moramo zagotavljati sofinancerski delež, ki je odvisen nekje med 20 in 35%, sicer pa teh investicij ne bi mogli izvajati. Po drugi plati pa imamo še eno tako investicijo, ki je pravzaprav nujna in si ne smemo privoščiti, da bi odpadla. Gre za most v Perovcu, ki pa praktično v celoti pade v leto 2010, vsaj kar se tiče finančnega pokritja te gradnje. Pri vseh investicijah, ki so že v teku, gre pravzaprav na pogodbeno vezane roke, gre večinoma za ali pa za triletne investicije. Tako naprimer cesta Žička-Kartuzija-Soje, ki je predvideno, pričeli smo v letu 2008, nadaljevali smo v letu 2009 in seveda zaključek je predviden v 2010. Temu pa mora tudi slediti finančno pokritje oziroma zagotavljanje lastnega deleža v našem proračunu, če želimo pridobiti v tem konkretnem primeru sredstva iz naslova zakona o financiranju občin. Prav gotovo iz vzrokov, ki sem jih malo prej navedel, smo v bistvu od lanskega oziroma od letošnjega proračuna 2009 smo na investicijskem delu padli za 3,5%, kar pomeni še vedno dobrih 47% vseh sredstev namenjamo za investicije. Krožišče v Tepanju je pravzaprav izvajalec že bil izbran in za nekatere od investicij so sredstva zagotovljena. Za tiste, ki so pa malo bolj oddaljene, kot je na primer rekonstrukcija ceste Mlače-Lušečka vas, Mlače-Ponikva, v proračunu je tudi rekonstrukcija ceste Bezina-Barbara, govorimo o državnih cestah. Tukaj pa je prišlo do zamika za 1 ali 2 leti, nobena pa ni izpadla, govorimo o zamiku. Prav tako enako usodo je doživel upravni center Slovenske Konjice, katerega gradnja je bila predvidena v letu 2010. Sedaj se ta gradnja odmika v leto 2011 oziroma dokončanje v letu 2012. Za že dogovorjene sofinancerske deleže pa država še vedno zagotavlja sredstva v dogovorjeni višini. Prav tako pa niso ogrožena investitorstva iz naslova sredstev Evropske unije. Tam pa je pravzaprav vsak uspešen projekt zaželjen, kajti vemo, da prihaja do zamude pri črpanju evropskega denarja, kajti večina manjših občin je nekako že ugotovila, da ni več sposobna zagotavljati sofinancerskega deleža in marsikatera je že odstopila od načrtovanih investicij. Mi se v tem trenutku še vedno trudimo, da vsa sredstva, ki nam po razdelilniku nekako
pripadajo po internem razdelilniku znotraj naše države, da jih počrpamo in tudi tista, ki jih recimo nekatere manjše občine niso več sposobne počrpati, da določen delček tega še zagotovimo za naše kraje. Seveda pa to pomeni to, kar sem že uvodoma rekel. V tem trenutku približno 1,2 milijona evrov zadolževanja. Na današnji seji smo sprejeli odlok o ureditvi dela Starega trga, se pravi nekako v prvem branju ustvarili pogoje za gradnjo kmečke tržnice, ali bolje rečeno, ne gre toliko za gradnjo, gre za ureditev kmečke tržnice na prostoru nekdanjega osebnega in tovornega vhoda v Konos, to se pravi prostor pri Wagnerjevi vili. Gre za projekt, za katerega smo pridobili sredstva iz programa LEADER in do konca aprila v naslednjem letu bi naj ta projekt že zaživel. Seveda pa na to zgodbo vežemo še celovito ureditev Starega trga v Slovenskih Konjicah, kajti iz sredstev Evropske unije bomo v naslednjem letu celoten Stari trg razkopali zaradi zamenjave že dotrajanih vodovodnih cevi in pa položitve novih kanalizacijskih cevi in takrat bo seveda ves trg, ves asfalt bo razkopan in na to pa vežemo tako imenovani 5. razpis strukturnega sklada, ki pa v tem trenutku še ni bil objavljen in jaz si močno želim, da bo to čim prej, kajti sicer ne bomo uspeli realizirati že zastavljenih nalog, tako da bi uredili Stari trg, otroška igrala in pa tudi poti v športnem parku tukaj v Slovenskih Konjicah. To so vprašanja, ki jih mora razrešiti stroka, ne pa politika. Očitno gre pri posameznih svetnikih tudi za premajhno poznavanje same vsebine te ureditve, tega odloka, kajti odlok ne predpisuje recimo obliko teh objektov, teh kioskov, ki bodo na tej lokaciji. Je pa seveda stvar osebne ocene o tem, kaj je lepo, kaj je grdo, kaj je primerno, kaj je manj primerno. Projekt je šele v pripravi, zato je v tem trenutku sama ureditev tržnice je dlje, kot pa sama ureditev Starega trga in seveda je vse skupaj še v tem trenutku na fazi pridobivanja projekta, načrtov in zato ne vidim razlogov, zakaj ne bi ta dva projekta med sebojno uskladili, dokler ne pride do fizične gradnje. Ko enkrat, če bi prišlo do tega, kar je pa seveda nedopustno, da bi en del uredili po svoje, drugega pa neodvisno od tega, prav nič povezano, potem tudi takšna rešitev ni niti malo logična, niti sprejemljiva, še manj pa dopustna. Projekt Očistimo reko Dravinjo je v bistvu, mi smo se osredotočili, kajti zaradi zelo različne faze, v kateri so posamezne občine, smo se osredotočili na samogradnjo 5 pribarnih kolektorjev in pa samogradnjo čistilne naprave. Celoten ta projekt v občini Slovenske Konjice tehta seveda po projektantski oceni nekaj manj kot 10 milijonov evrov in na zadnjem sestanku smo nekako ugotovili, da so razlike v pripravljenosti posameznih občin tolikšne, da nam je končno Ministrstvo za okolje in prostor dalo zeleno luč, da v eni ali drugi obliki nadaljujemo kot druga etapa tega projekta. Slovenska Bistrica je bila prvi projekt, kasneje so, ko smo mi želeli podobno, so dokaj trdna stališča se bila izražena na Ministrstvu za okolje in prostor, da moramo nastopati kot celovit projekt, ampak kasneje smo ugotovili, da gre v bistvu samo za lajšanje njihovega dela, lajšanje dela administraciji. Sedanje stališče je, da mi dopolnimo vlogo v tem smislu, da pridobimo odločbo o kohezibilnosti projekta nekje do marca, vzporedno pa že pripravljamo razpisno dokumentacijo, tako da se računam, da bomo v prvi polovici naslednjega leta imeli tako odločbo, kot tudi že izbranega izvajalca del.